Lepo pozdravljeni, zapel vam je Akademski pevski zbor Univerze na Primorskem, ki deluje pod okriljem študentske organizacije Univerze na Primorskem. Vse od leta 2004 v njem popojajo pevke in pevci prav vseh obalnih fakultet ter seveda zborovski zanesenjaki. Nastopajo na raznih prireditvah v okviru Univerze na Primorskem, koncertirajo po Sloveniji in tudi tujini, kjer vsako leto znova se udeležujejo tudi raznih mednarodnih zborovskih tekmovanj, na katerih dosegajo izjemne rezultate in se domov vračajo z vedno novimi uspehi. No, pravkar so se tudi vrnili z petega mednarodnega zborovskega tekmovanja Music NC, ki je potekalo v Grčiji. In tam so zmagali v kategoriji ljudske glasbe in kategoriji mešanih zborov, ter se udeležili tekmovanja za Grand Prix in s to nagrado tudi prišli domov. Tako da en aplavz za Akademski pevski zbor Univerze na Primorskem. Poleg vsega tega organizirajo tudi razne koncerte v okviru mednarodnega cikla vokalne in instrumentalne glasbe Symphonic Voices, kjer vedno znova gostijo domače in tuje profesionalne, tako vokalne kot tudi instrumentalne zasedbe. Letos vstopajo v 13. sezono delovanja in v svoje vrste vabljajo vse vas, drage brudske in bruci, in seveda tudi ostali študentje, ki radi pojete, potujete in sklepate nova prijateljstva in se zabavljate. Zagotavljajo vam, da tega ne bo manjkalo in da izkušnja je nepozabna. Za več seveda se lahko obrnite na Šopovo stojnico, ki je tukaj v taverni, pod to streho, sreči brez dežja zaenkrat. In tam boste dobili vse informacije, ki jih potrebujete za to, da se lahko udeležite njihovih dogodkov, kot tudi da se jim pridružite v zborovske vrste. Drage brudske, drage brudci, predvsem vsi ostali študentje, profesorice in profesori, sodelavke in sodelavci, dobrodošli na sprejemu novopečenih študentk in študentov Univerze na Primorskem. Poseben pozdrav namenjam prorektorju, izrednemu profesorju dr. Draganu Marušiču, podžupanu mestne občine Koper gospodu Petru Bolčiču, dekanjem, dekanom, predstavnikom raziskovalnega inštituta in študentskega doma, predsedniku študentskega sveta UPETR, študentske organizacije Univerze na Primorskem. Prav ta je mlada univerza, rodila se je leta 2003, ob vstopu svoje 14. leto šteje okrog 6000 študentk in študentov. V to Primorsko univerzo se vpisujejo iz celotne Slovenije, vse pogosteje pa tudi iz tujine. Univerza vključuje 9 članic, med njimi 6 fakultet, to so Fakulteta za komunistične študije, Fakulteta za management, Fakulteta za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije, Pedagoška fakulteta, Fakulteta za turistične študije, to je Fakulteta za vede o zdravju. Imajo pa tudi raziskovalni inštitut, poimenovani inštitut Andrej Marušič, ter študentske domove in univerzitetno knjižnico, pa 2 pridruženi članici. In sicer to sta Fakulteti za dizajn v Ljubljani in Ortopedska bolnišnica Valdolta. Naj izpostavimo še karierni center, in sicer Univerzitetni razvojni center in inkubator Univerze na Primorskem, ter štipendijski sklad, s katerimi se Univerza na Primorskem neposredno povezuje z okoljem in svojimi potrebami. Dobrodošli so torej vsem vam, ki ste se odločili za študij na Univerzi z najširšim in najbolj odprtim obzorjem, bo kot prvi izrekel prorektor, izredni profesor dr. Boris Kavur. Spoštovani študenti, dragi kolegi, veliko krat so vam govorili, da se danes zaključuje neko obdobje vašega življenja. Tisto srečno srednješolsko obdobje, ko ste se nahajali v varnem zavetju vaših staršev. Danes ste podpisali pakt s hudičem, prišli ste k nam. Zagotavljamo vam lahko, da vaše življenje v naslednjih letih ne bo lahko, bo pa zanimivo. Če se ozrete okoli vas, so danes okoli vas večinoma neznanci. Čez nekaj let se bo situacija radikalno spremenila. Iz naše univerze ne boste v življenje in v svet odnesli zgolj znanja, o tem boste še verjetno veliko slišali, ampak boste odnesli predvsem izkušnje. Izkušnje in nova prijateljstva, nove povezave, nove zveze in odnesli boste spomine, ki vas bodo zaznamovali za celotno življenje. Upam, da se danes tukaj zavedate in v naslednjih dneh, ko ste prvič stopili v predavalnice, da so okoli vas ljudje, ki bodo v naslednjih desetletjih v največji meri zaznamovali vaše življenje. Tako vaši učitelji, kateri boste
nekaterim hvaležni za nova znanja, druge si boste zapomnili v malo slabšem spominu zaradi večnih trpljenj in muk, ki jih boste morali preživeti pri njihovih predmetih. Predvsem pa vam polagam na srce v imenu vodstva univerze, ki ga tukaj predstavljam, da v naslednjih letih svojega bivanja tukaj uživajte. Uživajte življenje, uživajte svojo mladost in uživajte v spletanju socialnih stikov, ki jih boste tukaj ustvarili in ki bodo zaznamovali vaše kasnejše življenje. Najlepša hvala. Najlepša hvala tudi prorektorju in izrednemu profesorju dr. Borisu Kavurju. Po besedah, ki jih je povedal, lahko podpišem kot bivši in po eni strani še vedno študent Univerze na Primorskem. Koper je univerzitetno pristaniško in seveda najlepše mesto v Sloveniji. Če tega še ne veste, boste to malo spoznali spod tisti, ki ste prišli iz notranjosti Slovenije oziroma vseh ostalih delov, mogoče celo iz tujine. No, za roko v roki je vse mogoče, zato med nami danes lepo pozdravljam predstavnika naše mestne občine, podžupana gospoda Petra Bojčiča, ki ga tudi vljudno vabim na oder. Hvala za besedo, drage brucke, dragi bruci, študentke, študenti in vsi prisotni. Lep topo pozdrav tudi v menu mestne občine Koper. Ne glede na vreme, ampak tukaj tako in tako pravimo, da je dež dobra popotnica. Ker vem, da nas v prihodnih dneh čakajo številna predavanja, ne samo v dneh, tednih, mesecih, tudi letih, vam bom jaz danes prizanesu in vam bom samo na kratko zaželel obilo zabave, predvsem pa učnega uspeha. Srečno in uspešno. Hvala. Tako je najljepše, kratkanje donatelj iz srca. Hvala gospodu Petru Bojčiču, predstavnikom mestne občine Koper. Izjemno aktivni pa so tudi člani študentske organizacije Univerze na Primorskem, ki organizirajo številne prireditve prav za vas, študente in študentke, ali pa študente in študente, tudi to se zgodi. Humanitarne akcije pa pri tem ne smemo pozabiti na Akademski pevski zbor v Peki, vstopa, kot smo že upomenili, v 14. leto delovanja. Kaj vse počne študentska organizacija Univerze na Primorskem, vam bo povedal kar sam predsednik in sicer podiplomski študent Univerze na Primorskem, Sejt Demiri. Žiga, hvala za besedo. Zdaj tukaj, ko vas gledam, gledam bruce, ki so prestrašeni in ne vejo, kaj bi sami sabo. Verjamem, da ste v študentskih organizacijah slišali marsikaj in zgolj nismo samo tisti, ki vam poskrbimo študentsko prehrano, se pravi bone uredite pri nas, ki poskrbimo za študentsko rekreacijo, pri nas je tudi ta brezplačna. Tukaj smo za vas od včeraj do takrat, ko ne končate študij. Se pravi, če se vam porodi kakršnokoli vprašanje povezano z študijem in vašim obštudijskim življenjem in udejstvovanjem, je tukaj za vas šov. Nobeno vprašanje ni neumno, na nas pa je, da vam damo vedno dobre in vedno kakovostne in uporabne odgovore. Srečno, želim vam polno uspehov na vseh področjih. Facebook, Snapchat, Instagram itak uporabljate, šov bi je prisoten vse povsod, tako da ostanimo v kontaktu. A ja, danes večer je žurka. Hvala. Najlepša hvala Sejtu in seveda bomo pogledali, če je kdo med nami, ki zna dobro plesa, če ne se bomo propustili glasbe, zna do dobro plesa, bi dati to mogoče za plesa, je tu mogoče kakšna plesna skupina Elit. Potem se tudi to zgodi. In sicer še prej se prepustimo glasbi na vsem ostalim. Dovolite, da se zahvalimo najprej vsem nastopajočim in seveda vsem sodelujočim na današnji prireditvi na vašem sprejemu. To pa so Adriatic Slovenika, Banka Koper, Nova Ljubljanska banka, Osrednja knjižnica Srečka Vilharja Koper, Kulturno izobraževalno društvo PINA, Agencija M-Service, Karierni center Univerze na Primorskem, Klub študentov občine Koper, UIP Univerzitetni razvojni center in inkubator Primorske, Kmetijska zadruga Agrarija Koper, Pizzerija Adri, Konfucijeva učilnica Koper Univerze na Primorskem, Gledališče Koper, ISEC in pa Radio Kapris kot medijski pokrovitelj, tako da en aplauz za vse tiste, ki so omogočili vam, da ste danes tukaj z nami. Zdaj pa se prepustimo še trobilnemu ansamblu Brass Band Kip, glasbene šole Koper pod taktirko dirigenta Borisa Benčiča, koncert pa bodo izvedli v okviru letnega delovnega načrta Koper.
Želim vam uspešno, predvsem pa zabavno, pa brez skrbi vsem študentom torej in študentkam. Srečno, predvsem pa lep pozdrav vsem brucem in bruckam. Uživajte! Za portal Univerze na Primorskem, danes z brucami in bruci naše univerze. Prosim, če se nam lahko predstavite in poveste, ste brucka in kam, če ste, kam ste se upisali? Jaz sem Ema, sem brucka, sem upisana na Univerzo na Primorskem in sicer na pedagoško fakulteto, razredni pouk. Odkot pa prihajate? Iz Ljubljane. Ste se odločili, da boste tu tudi nastanjeni med študijskim letom? Jaz sem v dijaškem in študentskem domu Koper. Ja.
Zakaj ste se pa odločili za študij na naši pedagoški fakulteti? Ma se mi zdi, da ima več obšolskih dejavnosti kot univerza v Ljubljani, ko sem pač primerjala med seboj. Tudi urnik mi je bolj všeč, ker ni deljen, tam je pa polno nekih lukenj in se mi ne splača domov hoditi. No. Se pravi, draga Brucka, Irma, ne ste rekli? Ja. Jaz vam želim čim lepše bivanje tu na obali pri nas in seveda uspešen študij. Najlepša hvala. Hvala vam. Danes ste se predstavili na odru, takoj na začetku, ob dobrodošlici Brucem in Bruckam. Prosim, če poveste s katerima pesmima in pa tudi, kaj je bilo nedavno doseženo z vaše strani. Ja, lepo zdrav tudi v našem imenu. Danes smo se predstavili tukaj v taverni, najprej s himno Univerze na Primorskem, Samo obstati ne smeš, potem pa še skladbo Fever, vokalne skupine Beat. Na ta način smo želeli še dodatno promovirati naš zbor in v naše vrste povabiti nove pevce, predvsem Brucke in Bruce. Tako da je super, da nam je ratalo. Promoviramo se tudi že celo jutro in cel dan bomo na šovpu, tudi v prihodnjih dneh, nas lahko tam srečate. Zvečer pa bodo potekali že prve vaje oziroma audicije, tako da vse zainteresirane pevke, ki rade pojejo oziroma si med študijem, krajšajo čas s petjem, potujejo, se zabavajo, sklepajo nova prijateljstva, vabimo, da se nam pridružijo. Vaje bodo potekale na FHŠ-ju od 19.30 naprej, vsak ponedeljek in sredo. Super, pred kratkim smo bili v Grči, zmagali smo na mednarodnem tekmovanju, tako da imeli smo se čudovito in zdaj smo dobili motivacijo, da lahko naša sezona je še bolj uspešnejša in še bolj super. Ja, mi čestitamo, povejte nam samo še, razkrite nam skrivnost, rabite bolj moške glasove ali ženske? Oboji. Pač verjamemo in upamo, da lahko pridobimo še kakšnega fanta več, ker jih vedno primanjkuje. Veseli bomo pa vsakogar. Se pravi, fanti in dekleta, obeta se vam odlična družba Akademskega pevskega zbora, le če se boste vanj vključili. Na Fakulteti za humanistične študije je Titov trg 5. Hvala lepa. Hvala vam. Dobar dan, moje ime je Arnela Abdič, delam na klubu študentov občine Koper kot PR-ovka. Študiram na Kopru na Fakulteti za menedžment po diplomski študiji. Predstavljamo klub študentov občine Koper, ki je prostovoljno in nepolitično združenje, ki deluje v okviru na območju mestne občine Koper in zadovoljuje potrebe študentov, študentk, dijakov in dijakinj. Sem videla, da imate razpisane tudi nagradne igre, ki veljajo do kdaj? Tako je, nagradne igre veljajo do 20. oktobra. Vsak, ki sodeluje, se lahko dobi tri nagrade. Prva nagrada je paintball, druga nagrada je predbožični izlet v Zagreb in tretja je bon za fitness v body sensu. Kot vedno, pester program, tudi izjemno lepo postavljena stojnica. Jaz se vas veselim tudi naslednje leto. Hvala. Hvala vam. Tudi leto z nami na pozdravu Bruckam in Brucem Agrarja Koper, kmetijska zadruga Agrarja Koper, tako. Mi se veselimo vedno znova skupnega sodelovanja, pa prosim, če nam lahko predstavite, danes ste prinesli s seboj nekaj vaših svežih dobrot in če se ne motim, v soboto ste imeli tudi izjemno obiskan dogodek, prosim, če malo predstavite. Torej, sabo smo danes pripeljali, prinesli pač našo šalšo, ki je zaščitni znak, naš paradižnik, ki je pač prodajni hit in kakemu marmelado. Torej, v soboto smo imeli dan odprtih vrat, ki je bil v bistvu kot neke, predvsem za marmelade se je šlo. Smo imeli veliko marmelad iz različnih artiklov, tako da je bilo zelo obiskovano, obiskovalci so tudi prinesli svoje marmelade in potem je zmagovalna marmelada dobila neko darilo tudi tako. Se pravi, da študenti in študentke lahko pri vas se nadejo tudi dobrot, pa deva povedati, kaj še v Primorskem vrtičku, kot vem, sodelujo z vami tudi naši študenti Fakultete za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije iz oddelka za biodiverziteto, sredozemsko kmetijstvo. Torej, jaz sem bivši študent sredozemskega kmetijstva
Sodelujemo ja skupaj v bistvu in imamo Primorski vrtiček, ki je kot nek, bomo rekli, v bistvu skupaj delamo za Primorske novice in potem je vsako soboto nek članek Primorskih novice. Super, mi se nadejamo še uspešnega sodelovanja tudi prihodnje. Hvala, ker ste se odzvali našemu vabilu. Se vidimo naslednje leto spet. Najverjetneje, da ja. Hvala. Danes smo se osredotočili predvsem na našo novo ponudbo, naš novi NLB študentski paket, ki je zelo zanimiv, prirejen našim novim bodočim študentom in obstoječim in tudi z našo zavarovalnico NLB Vita, ki priskoči vedno našim mladim študentom, kadar potujejo na pomoč pri nezgodi, pri zavarovanju letnem, nasploh pa kod zavarovanja za tujino. Lahko bi omenila še predvsem našo novo predplačniško kartico Mastercard, ki je med mladimi zelo uspešna in bilo kdo, ki si želi to kartico, ne glede na to, ali je naš komitent ali ne, lahko prije do te kartice. Vljudno vabljeni v poslovalnico. Na pozdravu Brudskam in Brudcem, danes tudi Društvo prijateljev mladine iz Kopra, s katerimi naša univerza sodeluje, ne samo na tem dogodku, tudi na drugih. Z nami danes Irena, predstavnica, pa prosim, če poveste, kaj ste danes pripravili za naše Brudske in Brudce in seveda tudi študente in študentke, zakaj pa ne, recimo pedagoške fakultete Univerze na Primorskem. Irena. Društvo prijateljev mladine v Kopru vabi vedno prostovoljce, študente, da se pridružijo, z nami sodelujejo in soustvarjajo pri naših programih za otroke in mladino. Danes smo pripravili tako papirnato delavnico za mimoidoče, da pridejo in da ustvarijo kaj z nami. Hvala lepa Ireni in upam, da se vidimo tudi naslednje leto. Tako je, hvala vam za povabilo. Tako, vsi študenti, ki danes pridejo, lahko zavrtijo kolo sreče in si s tem zagotovijo eno od nagrad, ki jih M-Servis dodeli ob vpisu v M-Servis. Tako da, to je v glavnem ponudba naša, no, današnja. Ampak recimo, kaj lahko počnejo pri vas študentke in študenti? To nam povejte. Lahko izbirajo pestro ponudbo del, zvejo, ne vemo, dogodkih, ki se dogajajo na Primorskem, imajo, ja, fotokopirajo in printajo in različne stvari za šolo dosti bolj poceni, kot bi jih drugače, tako da res ful, ful lepih stvari imamo. Za se vpisati pa je potrebno imeti kaj? Potrdilo vpisu in osebno izkaznico, to je vse. To je postopek, ki traja verjetno minutko dve. Ne, približno 3 leta, ne hecam se ja. Minutko dve traja postopek, punce vse rešijo, so zelo simpatične, tako da, to je to. Povejte nam še, kje ste nastanjeni, kje je vaš sedež? Naš sedež je na Titovem trgu, takoj nasproti pekarnice, v bistvu edina pekarna, ki jo vidite, nasproti nje je M-Servis. Bomo rekli takoj za Univerzo na Primorskem. Takoj za Fakulteto za humanistične študije. Hvala lepa in spet vabljeni naslednje leto. Najlepše hvala. A še kaj moram reči? Danes z nami tudi Radio Kapris, medijski pokrovitelj, ki že vrsto let skupaj z nami pozdravlja Brudske in Brudce Univerze na Primorskem. Z nami je danes... Denis. Denis, kako lepo ime. Denis, prosim, če nam poveste, kaj se dogaja za vašim hrbtom? Vidim, da naše Brudske oziroma Brudske nekaj vpisujejo. Kaj ste predstavili danes? Ja, tako. Punce sodelujejo v nagradni igri, ki smo jo organizirali skupaj s študentskim servisom M-Servis. Glavna nagrada pa je potovanje v vrednosti 300 evrov, tako da kakšnemu študentu to vedno prav pride. Kam pa odpotuje študent ali študentka? To je pa skrivnost še za enkrat. Se pravi, vabljeni, dokdaj pa je čas, samo danes ali še naprej? Samo danes do enih v taverni zbiramo prijave oziroma je treba izpolniti kuponček in sodelujete v nagradni igri. Žrebanje bo pa jutri v popoldanskem programu, tako da vsi na Kapris in poslušati. Najlepša hvala in vabljeni tudi naslednje leto seveda. Hvala tudi vam.
pri nas študentke, študenti lahko počnejo marsikaj. Od tega, da preko našega programa PINA Terminal pošiljamo ljudi v svet. Predvsem v Evropsko unijo, lahko pa tudi izven nje. To meni, da omogočamo, nudimo različne mladinske izmenjave, mladinska mednarodna usposabljanja. Preko nas lahko ljudje grejo ven preko Evropske prostovoljne službe. Lahko pri nas tudi upravljajo študijsko prakso. Tako da različne zadeve za mlade. Kaj pa imate danes konkretno, kaj ste danes konkretno predstavili? Ta program in mogoče še kaj, kar bi izpostavili? Tudi preko naše brezplačne informacijske točke Europe Direct, ki je ena od 500 informacijskih točk Evropske komisije v EU-ju, predstavljamo oziroma nudimo različne brezplačne informacije. Torej vse, kar mlade zanima, glede študije, glede zaposlitev v Evropski uniji, razne brezplačne dogodke, tečaje organiziramo preko PINE in Europe Direct in Eurodeska. Tako da ogromno tega spodbujamo tudi med drugim mlade, da razvijajo svoje podjetniške socialne ideje. Tako da predlagam, da kar naj obiše našo spletno stran in tam dobijo ogromno informacije vsega, od kulture, človekovih pravic, trajnostnega razvoja, urbanega vrtnarjenja, socialnega podjetništva, naj pridejo in naj grejo v svet. Povejte mi še, Katarina, kdaj imate odprta vrata? Vsak dan, od ponedeljka do petka, od 10 do 14 uradno. Hvala lepa in dobrodošli tudi naslednje leto. Hvala vam za organizacijo dogodka. Slastna pica in do druge dobrote pizzerije Atri. Če nam predstavite, kje ste, kdaj imate odprto in kaj nudite za študentske bone, seveda. Smo v centru Kopra, nudimo ponudbo vseh pic, predvsem morate nas obiskati študenti, ki imate študentske bone, tudi na voljo imate vse variante drugih jedilnikov. Pice so danes tukaj zastonj, tako da vabljeni, dobrodošli. Kot kolegica pravi, so slastne in srečno vam želim v celem šolskem letu in se vidimo. V študijskem letu hvala lepa in pozdrav tudi v pizzerijo Atri. Vidimo se naslednje leto. Hvala, se vidimo. Danes predvsem predstavljamo našo najbolj poglobljeno dejavnost, to je karierno svetovanje, se pravi ta del, ki zaobjema karjernostno osebnostne vprašalnike in pa potem kontaktno svetovanje. Preko tega v bistvu našim študentom, pa tudi dijakom zaključnih letnikov, ponujamo načrtovanje karijere. Ne? To se mi zdi bistveno in predvsem o temu danes govorimo. Imamo en kratek karjerni test, ki se ga da tudi tukaj na stojnici izvesti, to je test karjernih sider. To je lahko ena taka istočnica v bistvu za neko bolj resno načrtovanje karijere. Ja, mi smo i študentski servis, nas v bistvu na obali lahko najdete v Kopru in pa v Luciji. Tako. V bistvu imamo pa tudi delodajalce po celi Sloveniji, tako da si naši študenti lahko najdejo dela v bistvu ne samo na obali, ampak povsod. Koliko del recimo imate na voljo? Ob začetku študijskega leta je velik naval? Ja, zdaj ne vem, koliko približno jih imamo, ampak imamo kar nekaj del v bistvu. Skos pač prihajajo nova, skos se kaj najdeno. Se pravi raznovrstna dela, pa mogoče še, kje lahko dobimo več podatkov, vaša spletna stran, pa mogoče telefonska številka? Lahko nas najdete na www.študentskiservis.com. Vse druge informacije pa pač tudi so na tej spletni strani, vse telefonske številke. Pa. Hvala lepa, leto ste prvič z nami, dobrodošli tudi naslednje leto. Hvala, tudi vam. Torej, osrednja knjižnica Srečke Vihre je Koper. Vam omogoča izposojo knjig, ki jih boste potrebovali tako za študij, kot za svoje osebno branje. Najdete nas na trgu Brolo, številki 1, kjer je oddelek za odrasle in tam je predvsem tisto gradivo, ki ga vi potrebujete oziroma bo pomagalo pri vašem študiju. Tako da, srečno. Ste dosegljivi tudi na spletnih straneh? Tako je, najdete nas lahko tudi na naši spletni strani. Objavljamo stvari in dogodke preko Facebook strani. Lahko si tudi potegnete dol aplikacijo Follower, kjer nas lahko spremljate in seveda predvsem to, da nas obiščete. Tudi letos
z nami klub študentov občine Koper v sodelovanju z Centrom mladih Koper. Prvič Center mladih Koper z nami, lani ste bili namreč tudi ustanovljeni, oktobra, če se ne motim. Če nam mogoče predstavite vašo dejavnost in kako lahko, oziroma kaj lahko mladi doživijo pri vas? Center mladih Koper je prostor za kreativno preživljanje prostega časa. Nudimo delavnice, predavanja, zabavne vsebine, koncerte. V bistvu vse, kar si želijo mladi in kar bi se želi sodelovati, ni problema, mi bomo to pomagali. Povejte nam, kje imate sedež, pa mogoče kdaj imate odprta vrata? Sedež je na Gregorčičevi ulici 4. Odprta vrata so vsak dan od 1 ure dalje. Če so kakšne večerne aktivnosti, zapremo ob 10, drugače ob 8 uri. Imamo brezplačni namizni nogomet, igranje pikada, biljard, pestro. Pestro, kaj pa spletna stran, mogoče kje objavljate te informacije o vaših dogodkih? Spremljate nas lahko na Facebook strani Center mladih Koper. Imamo vsak dan aktivnosti od popovdne do večera, polno vsega.